Nizkonapetostne varovalke NV zaradi zahtevnih karakteristik zahtevajo veliko natančnost montaže izdelkov. Za zagotovitev zahtevane natančnosti so v ETIju razvili in izdelali novo napredno tehnologijo, ki je ročno montažo nadomestila s popolnoma kontroliranim, avtomatiziranim in robotiziranim procesom izdelave. Razvoj in izdelava tehnologije in naprav sta potekala 2 leti, v njej pa je vključenih več inovativnih rešitev. Proces izdelave talilnih vložkov je v celoti razvit po principu vitke proizvodnje, podpirajo pa ga smernice industrije 4.0. Z inovativnimi pristopi so dosegli visoko produktivnost izdelave in fleksibilnost pri menjavi tipa izdelka. Z razvojem avtomatiziranega procesa so izboljšali konkurenčnost izdelkov na področju tehničnih lastnosti, kakovosti in tržne vrednosti. Letno na novi liniji izdelajo več kot 1 milijon varovalk, vsakemu izdelanemu proizvodu pa so dodali tudi unikatno serijsko številko, pod katero so v bazi podatkov shranjene meritve, s čimer so postali prvi v svetu, ki zagotavljajo tovrstne meritve, kar jim prinaša veliko prednost pred konkurenco.